Dober dan, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova 24 TV. Poglejmo, kakšno je epidemiološko stanje pri nas. Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje je bilo po 1021 PCR testih in 7055 hitrih antigenskih testih v sredo potrjenih 2402 okužbi z novim koronavirusom. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov trenutno znaša 1905, kar je 160 več kot dan poprej. Kot opozarja vodja posvetovalne skupine za spremljanje gibanja SARS-CoV-2 pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje Mario Fafangel, se ne moremo delati, da COVID-a ni in pravi, da nas bo to drago stalo v bodoče. Poglejmo izjave. Kje smo torej sedaj? Ja, lahko mi žimo. Lahko se delamo, da omikron ne obstaja, lahko se delamo, da smo v fazi nula, da ni nobenih priporočil, da ni nobenih ukrepov in počasi drsimo v fazo 2, kjer je posvetovalna skupina dala svoja priporočila in veliko teh naših 13 ukrepov postajajo nujni, pomeni obvezni. Nismo še tam. Smo v trenutku danes, ampak danes, da spremenimo še to pot. Če želimo iti mirno skozi to jesen in zimo, moramo zaščititi najbolj ranljive. Kaj to pomeni? Cepiti vse tiste nad 60 letom starosti. Druga zadeva, kar lahko rečem še enkrat, smo v fazi 1. Veliko je priporočil, res sedaj niso obvezni, nismo še v fazi 2, ampak sedaj je za jih izvajati. Maske v zaprtih javnih prostorih, v javnem prevozu nam lahko pomagajo obdržati vseeno raven okužbe nekoliko nižje in nič skozi to jesen in zimo precej nedotaknjeni. Nevladni organizaciji Fokus in Inštitut za zdravje in okolje sta na 4 lokacijah v Ljubljani odkrili previsoke koncentracije dušikovega dioksida, zdravju sicer zelo škodljivega plina, ki izvira predvsem iz dizelskih vozil. Meritve, ki so potekale s pomočjo difuzivnih vzorčevalnikov med aprilom 2021 in marcem 2022, so opravili na 4 problematičnih lokacijah v Ljubljani. Na Drenikovi ulici pri športnem društvu GIP, na Šmartinski cesti pred podvozom pri Ortobaru, pred križiščem med Blajvajsovo in Tržaško ter blizu uradne merilne postaje na Vošnjakovi ulici. Najvišje vrednosti koncentracije dušikovega dioksida so zaznali na Šmartinski cesti pri Ortobaru. V več kot polovici primerov so bile izmerjene vrednosti, ki presegajo zakonsko določene letne mejne koncentracije 40 mikrogramov na kubični meter. Obenem so vse izmerjene vrednosti presegale priporočeno zgornjo mejo Svetovne zdravstvene organizacije 10 mikrogramov na kubični meter. Odbor Državnega zbora za delo je na včerajšnji seji z 10 glasovi za in 5 proti potrdil vladni predlog sprememb družinskega zakonika. Ta bo tako tudi formalno uzakonil zakonsko zvezo kot življenjsko skupnost 2 oseb ne glede na spol, kakor tudi, da lahko istospolna partnerja v partnerski zvezi skupaj posvojita otroka pod enakimi pogoji kot zakonca. Podporo predlaganim spremembam družinskega zakonika so že med razpravo napovedali poslanci Gibanja Svoboda, Socialnih demokratov in Levice. Predlog zakona o spremembah družinskega zakonika je sicer direkten udar na najvišjo stopnjo demokracije in sicer na referendumsko voljo ljudstva, ki je bila 3-krat jasno izkazana. Tokratni predlog družinskega zakonika pa sledi odločitvi ustavnega sodišča iz letošnjega junija, s katero je to istospolnim partnerjem omogočilo sklenitev zakonske zveze in posvojitve otrok. A levi politični pol se rad pohvali z vlogo branitelja pravic manjšin. Naj spomnimo, da je bil zakon o registraciji istospolne partnerske skupnosti, ki je tudi uredil istospolne partnerske skupnosti, sprejet leta 2005 v času prve Janševe vlade. Po odstopu Marte Kos iz tekme za položaj predsednice se na Levici odpira možnost, da skupaj s Socialnimi demokrati in Levico podprejo Milana Brgleza. Brglez je pripravljeno za predsedniško kandidaturo že potrdil. Z vstopom v predsedniško tekmo pa bi dodobra premešal karte na Levici. A poraja se vprašanje, če bi bil kandidat, za katerega je znano, da je svojim izborom oblačil, na katerih je bila podoba Che Guevare, predstavnika komunističnega totalitarizma, ki je britko moril tudi pri nas, res primer za povezovalno vlogo vseh Slovenk in Slovencev. Brglez je prav tako pred časom za Mladino nerazumno izustil, da so bili povojni poboji posledica zgolj upoštevanja naravnega prava, če naj bi skušali razumeti takratne oblastnike. Ali gre za ponovitev recepta s skrajno levim kandidatom, ki je navidezno sredinski in ki je tako uspešno deloval tudi pri izvolitvi predsednikov Milana Kučana in Danila Türka, bo pokazal čas.
Danes praznujemo vrnitev večjega dela Primorske k matični domovini. Spominjamo se namreč 15. septembra 1947, ko je bila uveljavljena Pariška mirovna pogodba, s katero je Italija takratni Jugoslaviji med drugim odstopila suverenost nad Zgornjim Posočjem, Vipavsko dolino, večjim delom Krasa in manjšim delom Istre. Predsednik republike Borut Pahor pa bo v počastitev praznika državljane nagovoril danes. V predsedniški palači bo potekal dan odprtih vrat, Pahor pa bo podelil tudi dve medalji za zasluge. Vlasta Pahajnar Klander jo bo prejela za prevajalsko in literarno-teoretično delo na področju staroindijske sanskrtske književnosti, Primož Krečič pa za neutrudno povezovalnost pri umestitvi novih orgel v koprski stolnici. Pred koncem novic pa še vreme. Danes bo prevladovalo oblačno vreme s plohami in nevihtami, ponekod tudi z dolgotrajnimi krajevnimi nalivi, zato od doma nikar ne hodite brez dežnika. Več pa v napovedi. Danes bo pretežno oblačno, nastajale bodo plohe in nevihte, možni bodo krajevni nalivi. Še bo pihal jugozahodni veter ob morju jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 26 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, dež bo zajel vso Slovenijo, predvsem v zahodni in južni Sloveniji bodo vmes tudi nevihte. Zapihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem proti večeru burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 17, na Goriškem in ob morju okoli 20, najvišje dnevne od 15 do 20, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. To je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali v naši družbi. Zopet se vidimo nekoliko kasneje, do takrat pa lep pozdrav.